60 лет по войни, moram reči, je potrebno na dogodke, ki so se dogajali v vojni in po vojni, gledati, bodo napravili nam, kar smo napravili mi njim. In to pismo škofa Volka govori o tem. So pravi morili v imenu obrambe vere, brez sodnega postopka. Žal se je tudi kasneje, neposredno po vojni, dogodilo, da so zmagovalci morili v imenu revolucije brez sodnega postopka. In to je tragedija, naša tragedija slovenska, ki se vleče do današnjega dne. Škof Volk nadaljuje v svojem pastirskem pismu in pravi, žal so tudi nekateri duhovniki bodrili k temu delu in so se ga celo udeleževali. Zopet take jasne besede doslej nisem slišal, take jasne besede doslej nisem prebral.